90. oddaji podcasta Pin Pogovor smo gostili Davida Lozeja, ki je tudi danes z nami. Lozeja. Zmerno robe rečem. Na Primorskem pravimo Lozej, ne? Ja. So pa nadalje. Ja. Ljubljančan. V bistvu že zadnji smo rekli, da je bilo fino, če ne enkrat to močno bolj video spravili, in se mogoče bolj podrobno pogovorili tudi o samih knjižnicah in objektih in skratka možnosti, ki jih Hakeket ponuja v tej smeri. Tako da David je danes z nami tukaj na fakulteti in bo v bistvu tako zelo obsrnen pregled tega pripravljena. Najprej dobrodošli na fakulteti. Vidimo jasno v tem čist posebni zdaj bil pogovor. Tako da eno, da ti pa prepustim besedo. Ja, zdravo. Moje knjižnice, se pravi, kaj malo bi povedali, kaj se da, kakšne so možnosti v Hakeketu, kaj je možno kot rezultat dobiti z programiranjem GDL objektov. Tukaj imam primer enega trimo paviljona, ki je v celoti prekrit, vse fasade so narejene z trimo elementi, ki sem jih sprogramiral v obliki knjižnic. Tole vidimo, gor je tale Cubis One sistem fasadni, potem imamo pa še tukaj drug sistem odzadi Trimoterm. Dejansko, če si to pogledamo, vidite, paneli so tudi profilirani, tako kot po zakonitostih trima. In povsod, kjer to prerežemo, imamo podporo celotnega 3D modela, odzadaj detajlov, kako upravljam z nekim takim curtain wallom. Tukaj so sprogramirani in paneli, in frami na tem curtain wallu. Če grem takole v edit mode, meni omogoča enostavno, da si bom z match properties prevzel lastnosti te fuge tukaj in z njo prestrelim recimo tukaj več objektov in vidimo, da sem povsod dobil sprogramiran, se pravi, odzadej so dejansko paneli, tudi okna in vrata, kjerkoli pač tukaj prerežem, imam pravi detalj. Če si pogledamo, koliko detaljno so ti objekti narejeni, da prerežemo takole v Plurisu nekje čez okna na sami fasadi. Malo bom še popravil. Tukaj vidimo primer na curtain wallu, kjer seveda dokler operiram, lahko imam nek poenostavljen model, ampak v Hakeketu lahko kontroliram vse te objekte naenkrat. Naprimer, tile objekti imajo neko referenco v nekem objektu, ki je tudi del knjižnice, ki ga upravljam tukaj na model view options, imam za Cubis settings, lahko tole prikažem v detaljnem načinu in se mi to aplicira na vse objekte. Tukaj zdaj vidim pač točno sprofilirane in to tudi dobim v prerezu. Se pravi, Hakeket, GDL programiranje si samo lahko ustvarja okolje, v katerega bodo vnašeni ti objekti notri. In to okolje kontroliram lahko spet z nekim drugim elementom. Če si prerežemo še tukaj čez Trimoterm, takole, sedaj, tam, da vidimo paneli, kako so spajeni, spet imam tukaj za Trimoterm poenostavljen način,
spet lahko tukaj kontroliram, ta prikaz. Spet tukaj imam za trimoteren detaljni način. In dejansko to je na 3D modelu podprto. Tukaj imam prikaz še nekaj drugih sistemov iz Trimovega programa. Tole je njihov primer steklene fasade, kjer princip curtain walla je tak, da z spreminjanjem samih frejmov premikam in znotraj med frejmi se formira oblika panela. Seveda dobim določena opozorila lahko, da je višina premajhna za izvedbo in tako naprej. Vidite, da lahko dosežem kakšne koli oblike. Vse to je sprogramirano na enem panelu. Se pravi, jaz lahko tale panel izberem, ga v interfejsu zmodeliram pač z pravimi parametri in rokovanje s parametri je popolnoma grafično. Tukaj si izbiram, kakšen tip bom imel tega panela, ali bo poln, ali bo imel še okensko odprtino v njem in potem si v tej rubriki tukaj način odpiranja za to okno izberem. Lahko ga tukaj nek parametr zdimenzioniram ali pa dobim preprosto dinamično točko tukaj, s katero lahko obliko modificiram na tem panelu. In spet imam potem še simuliran kot neko odpiranje tega elementa oziroma okenskega krila, vse to na dinamičnih točkah. Kaj je to, kaj je ta dinamična točka? V bistvu je nek parameter, ki ima skript nek vogal noter in lahko ga jaz upišem tukaj noter v grafičnem interfejsu ali pa ta parameter dam v tako obliko tudi, da ga kliknem na neko dinamično točko in ta mi dopušča pač, da se vrti okrog neke osi. Naprimer, ta je tukaj dinamična točka, mi pa spreminja, se pravi, tole kromirano ozadje z steklom, ki ga spet lahko, vidite, določeni parametri na ta način so predstavljajo določene vrednosti in s tem seveda obliko samih elementov. Vidavič je telotno, mislim, da je tole tako zelo detaljno sprogramirano zgleda. Moram programirati meni in izprašati zdaj, koliko dejansko, a se da to vsaj približno videti, koliko dejansko je tega na programiranju zadnjih generov. Gli to, da se dobi malo čutka, ker zdaj ena je v bistvu, kaj privzeto ArchiCAD omogoča, pa ni treba v bistvu to zraven, ker pride samo po sebi, ne? Kaj pa je tisto, kar je dejansko tvoj del, ki si je bilo treba res? No, to so elementi od začetka sprogramirani, vse od... No, ampak gre za te dinamične točke, ali so tudi te dinamične točke posebej? Tudi, so preprosto jih moš napisati, noter. Seveda, prednost je v tem, da to tako dinamično točko rešim v GDL-u z tremi točkami in enostavno te, potem, ko imaš nek model za to, jih preprosto kopiraš od druge, v GDL, ampak treba je ustvariti. Tukaj ni nekaj sistemskega noter, GDL pač, jaz se ukvarjam s kodom, ne dobi neke sklope, kar nekje druge je malo, praviloma pač moš to napisati. Ne, se mislim, bolj je bil smisel, da je že GDL, v bistvu, da je dost na takem visokem nivoju podpira definicijo teh, recimo, dinamičnih točk, ali pa kar že takšnih posebnosti, ampak početno je. Enostavno v iznavodil in v kolo. Drugače pa, no, potem
tole, ti elementi, ki so sprogramirani, zanimivo je to relacijo, pogledati recimo en ekvivalent, jaz imam v celotni knjižnici od tega QR sistema, ali pa od Trimoterma, se pravi dva knjižnična elementa, panel in pa frame. In zato mi je knjižnica v celoti velika, recimo tam ranga par megabajtov, recimo 4-5 megabajtov. Kar podobno na konkurenčnem programu, ne, je taka knjižnica, kjer so pa zmoderirani objekti, ne sprogramirani, ne, ekvivalent, da pokrivajo približno te možnosti, ne, začnejo tam velikost knjižnice od 200 megabajtov. To je primerljivo zdaj pač z nekim drugim programom. Ampak to posledično najbolj pomeni, da AGK dejansko to interpretira bolj na zdaj to. Tukaj sam pomeni, koliko lahko z programskim jezikom optimiziraš neko objekt. Ne. Če ga sprogramiraš, ne izrišeš. Ne. In tukaj pri teh elementih, vidite, takole so potem v Tronisu izgled teh elementov. In seveda, prednost programiranja je, da če se ti nekaj ponavlja, ti preprosto kličeš na več mest. Medtem, če izrišeš, pa če izrišeš na toliko mest, 130. Tam, kjer radiš. Ja. No, to bi bil ta sistem trimovih fasadnih elementov. Ja, pokažem nekaj od emsorinih oken. Tukaj imam primer, recimo, na tečaju, ki ga naredimo. No, najprej, če si pogledamo Veluxovo okno, ki ga imam tukaj. Tukaj je zanimivo, vsaj meni se zdi, sistem te dinamične točke, ki pomeni, seveda, najprej moramo mi odpreti takole upravljanje, najprej moramo zgornji del odpreti na tem in zdaj imamo možnost, da izvlečemo tole ograjo v tole obliko, kot je tukaj. Če si pogledamo pa zdaj neka emsorina okna, koliko so to detaljno narejena, vidimo pač, da je tudi logo tip sestavni del tega, imamo in neke odkapne letvice in dejanske profile, jaz bom izrezal tale del, da malo boljš vidimo, kako je v prerezu čez tele okna, recimo, oziroma takole. Koliko so detaljno profili narejeni in spet vse, kar lahko vežemo na dinamične točke, na primer neko odpiranje oziroma senčenje žaluzi, je ravno tako na dinamični točki. Nekje tukaj bi morala biti. No. Ali pa izvlek samih žaluzi. Tako da ponudim uporabniku čim več tega vtisa, saj, da nekaj vleče, da nekaj riše. Saj sem pa to rekel, da tam sam še en kont za to, da se električna. Ja, ja. No, celo en pri eni knjižnici sem imel to idejo, ja, da bi naprimer električne povezave od stikala do luči, ne, sem prikazal kot žični model ostalo, ne,
In potem to, kar sem vam prej kazal v Trimotermu, z temi, da sem tukaj v Model View Options kreiral element, ki mi je tukaj funkcioniral pod komandna plošča, kjer prižigaš ne, in ti zasveti celotna povezava od stikala do luči, se pravi in s tem na modelu se ti zasveti določena povezava. Seveda, vse te tukaj, če pogledamo, vse tole, na primer višina prečke je na dinamični točki, odpiranje samega okna in seveda ta kljuka je po pravilu, ki ga MSORA določa, na kateri višini je in kljuka se obrne in tako naprej. Pač, tako da mal ustvarimo vtis oziroma da ponujamo projektantu mal igranja z samimi objekti. Zanimivo bi bilo še sam interfejs v nastavitvah, ko pridem noter, se pravi tukaj imam, vidite tole, se pravi logo od MSORE je direkten link na njihovo spletno stran, oziroma tukaj, če gremo na podatke o tem oknu, ne, tukaj na tehnične podatke, klik na tole je dejansko link na tehnični list od tega okna. Vse to je lahko zapakirano v nek interfejs enega objekta. Tukaj, če si pogledamo še kakšne oblike, lahko dosežem za vse možne oblike tega, imam jaz en objekt v knjižnici in se znotraj tega objekta odločam, ali bo to trikotno okno, ali bo okroglo. Ne. In če imam takole ortogonalno okno, potem ga lahko predelim z več prečkami, ne, to jih vključujem tukaj, in potem se mi odpirajo možnosti, vidite, tako sem dobil zdaj tri polja, za katero, ne, za vsako polje se odločam, kakšen način odpiranja bo imelo, ali pa če vzamemo tukaj polje 1 in 3, lahko tukaj definiramo kot vratno, kot balkonska vrata in potem dobimo spet na izbiro, recimo podni profil za izbirati. Potem, če si pogledamo, no tukaj imamo že v prerezu, ne, v prerezu podometno vgradnjo tega žaluzi, ampak če izločim te žaluzije, da jih se pravi izključim, to mi bo omogočalo, da v tlorisu pomaknem jaz tole okno, recimo takole na fasado in če gremo zdaj pogledati v 3D, imam takole postavljeno okno, ampak če na tem oknu zdaj vključim podometno vgradnjo žaluzi, seveda se mi bo to okno odmaknilo od fasade na tisto minimalni odmik, ki ga zahteva vgradnja te škatle pri žaluzijah. Se pravi, vsa pravila so lahko sprogramirana in vsebovana v takih elementih. Lahko eno vprašanje. Ja. Koliko časa je treba z strokovnjaki iz enega takega podjetja preživeti, da se vsa ta pravila zberejo na nek kup? Zato, ker jaz si predstavljam, da oni nimajo dokumenta, ker bi bila vsa pravila za izdelavo takega okna zbrana, ampak je to treba vredno iz njih izvleči. To predstavlja lahko kar težavo. Pravila oni imajo, ne? Pravila oni imajo in jih poznajo, ampak jim je včasih ne znajo jo podajati v taki strnjeni obliki, da bi bilo zate sprejemljivo to, oziroma da bi ti dobil tako v strnjeni obliki vsa ta pravila in... Ja. In zato praktično jaz vse Trimove sisteme, ki sem naredil, praktično sem moral spoznati v celoti.
da sem jih naredil, ravno tako pri M-Sorinih oknih. Ne. Dejansko moraš spoznati, da znaš optimizirati za, za določnega uporabnika. Ne. Ja, tukaj je v bistvu obraz, kaj sem te prekinal, ampak ja. Ne samo, da je stališče same, samega elementa, v smislu samega okna, ne, ampak pa še ugradna, kaj je po v bistvu čist drug najbrž aspekt tega. Seveda, prav pri oknih, ne, če pogledamo tukaj, meni tudi glavna ideja je bila, da vse tiste avtomatizme, ki so v tehnologiji, na primer, ne, prenesem na uporabnika oziroma, da njemu olajšam ne, to delo. In na primer, tukaj imam način v standardnih Archicadovih oknih, točno zdimenzioniran, dimenzije profila, pa na kakšen način se ugrajujo v ta profil zidu, ne, špalete in vse to, kako zavijajo materiali. Ne. Tukaj preprosto imate način ugradnje in od tukaj naprej je čisti avtomatizem, ne. Profil se točno pozicionira na, na zid, v zid po M-Sorinem detajlu. Ne. In tukaj, seveda, tukaj je treba nek miks ne, narediti med, med njihovimi tehnološkimi rešitvami in logiko projektanta. Kako je pa v bistvu eno vprašanje? No? Mislim, se ne vem, mogoče sem zdaj že odgovoril, pa nisem dobro sledil. Pač v Archicadu pač imajo že neka okna vključena. Ne? Ja. Da imajo že neko logiko zadnje. Uh-huh. A se je kakorkoli možno pri tem naslanjati že na, na to, ali je enostavno reči, da je možno? Ja, možno se je. Možno se je, s tem, da pač ali vzameš to, ne, ali to adaptiraš, usvojiš ali ne. Če pogledamo zdaj neko, neka okna od Archicadove knjižnice, ne, vidimo, da imajo bistveno več parametrov, jaz sem jih strnil, ker sem imel za sabo proizvajalca, ki, mi, ki dejansko tukaj to, kar sem prej govoril, tukaj moram dimenzionirati točen profil, ta profil pri M-Sorinih izhaja iz modela. Ne? Se pravi, to ni treba. Ne? Ampak ostale zadeve pa, kot so, vidite, tukaj pod, s kakšnimi dimenzijami, bom jaz to našel noter, tole imam isto pri M-Sorinih oknih, enako, vidite, enak interfejs, vzeto, se pravi, tiste stvari, ki so enake, sem se poskušal držati standarda od Archicadove knjižnice. Seveda je pa tukaj njihova logika, ki meni ni čist pogodu, no? Da si vi v knjižnici izbirate, ali bo to enokrilno, ali dvokrilno, trokrilno okno, vi morate zamenjati objekt v knjižnici. Ne? Jaz sem pa tole vse možne oblike, enokrilno, dvokrilno, multikrilno okno, ne, sem zapakiral v en objekt. Ne. Ampak ti objekti so združeni, mislim, različna oblika okna so združeni glede na profil, verjetno. Tako, ja, vidite, tukaj imam modele, ne, osem, profil, osem tipov ja. M-Sorinih okn imam, ne, in, no, tukaj jih imam, ne, takole so predstavljeni, ne, teh osem tipov in znotraj je enaka logika, ne, ampak ko si izberem tole, si izberem tip okna ne, in to je pa profil. Ne. Profil in pa seveda tudi delno način ugradnja. Ne. Drugače pa znotraj vsakega okna potem imam, imam iste opcije, se pravi, glede oblike. Ampak verjetno, vsaj tehničen, če pogledamo je zadej, glede mi tudi osem različnih GDL knjiženc, ne, ja. Je verjetno, je bilo malo lažje, se je dal malo se kaj porabiti, med njimi samo profile so se zamenjali, tako ima način ja, izrisa ja. Profilov. Točno na ta način sem tudi pristopil k stvari. Ja. Ne. Se pravi, da sem najprej izdelal model mušter za enega ne, in potem to nadomestil sam s profili od vseh ostalih. Ja. Ampak da bi se pa teoretično naredil tudi eno knjižico za vseh osem? Seveda. Se, rabiš tukaj samo en parameter ja. Znotraj tega objekta, kjer se odločiš med temi tipi. Ne? Ja, lahko. Zdaj, verjetno, ja. Ne, se, to, to je
kako generično, oziroma kako hočeš take lepe slikce videti, ne? Ja. Se je lažje odločati tako, da se vidimo. Je treba nekje se treba ostaviti. Mm-hmm. No, ampak druge razlike, kje so še med arhikedrovimi okni, ne? Eno je, da pač se je znotraj tega odločamo o obliki, ne? Da ne izbiram tukaj glavne oblike. In potem so, kot smo rekli, način gradnje, ne? Tole, spremenil sem nekoliko tale wall closure, ne? Tukaj, kjer sem ga dal v grafični obliki, in tako da malo bolj uporabnik ve, kaj tukaj dimenzionira in kaj postavlja. In moje okna omogočajo tudi takole v prerezu zavijanje teh materialov, kar arhikedove okna še ne omogočajo. Ne? In dejansko to funkcionira tudi na okroglih zidovih. Ne? To je prednost pred arhikedovimi okni. Potem tole, kar ste že prej videli tukaj, naprimer, jaz imam dinamično točko tudi za tale pomik okna, ki se v arhikedu imenuje reveal, ne? Kar arhikedova okna nime. Preprosto pa sem izhajal iz mojih potreb kot projektanta, ne? Kaj bi mi meni služilo, pa naprimer, kako vidite, tukaj zdimenzioniram polico, ne? Vse tole imam na dinamičnih točkah. Ne? Ali pa globino police, ne? In vidite, tukaj, ker imam tip police, ki je standardiziran samo v določenih širinah, potem mi to skače samo po določenih vrednostih. Če bi si tukaj pod polico izbral na notranji strani recimo neko leseno polico, ne, potem vidite, imam popolnoma zvezno lahko, se pravi, tudi to je vgrajeno v parameter dinamične točke. Še nekaj zanima, zdaj tale nivo natančnosti je, to je, ne vem, eno de tisoč, recimo, se zahecam. Ampak, a se iz vseh teh podatkov, a lahko en Sora karkoli dobi direktno ven iz modela, da ni treba potem še v svoje programe predstavljati vse te podrobnosti, ki arhitekt ali kdorkoli že noter nastavi, ali je to zgolj samo za predstavitev v modelu? Ne, sestavni del te knjižnice je tudi schema okna, ki pride avtomatsko ven. In mi smo jo zastavili tukaj tako, da imamo celo v dveh jezikih, tile izpisi lahko pride v angleščini ali pa v slovenščini. In tam noter so vsi relevantni podatki, da M-Sora iz tega lahko naredi ponudbo. Zato to sem hotel tudi kot razlika pokazati med arhikedovimi in M-Sorinimi okni, je tudi nadaljna členitev SAŠ, se pravi krila, ne, okenskega, kjer vidite, se jaz odločam najprej o generalnem izbiranju stekla, ne, in dejansko to so točno njihova stekla, lahko grem pa še bolj detaljno, da točno izbiram tip stekla, to je samo informacija, ne, v grafiki ne pomeni nič to na samem oknu, ampak to je samo informacija, da se izpiše v kalkulacijah v popisu oziroma v schemi okna, ki je relevantna potem za ponudbo. Ne. Skratka, pa najbolj iz tega seznamo oziroma pač tega izpisa, dejansko pa gre tudi eno za ponudbo in za pa tako naročila boja, oziroma pač za bolj proizvodno nekaj. Ja, pri izpisih, jaz sem začel z Trimom, ravno tako pač Trimove ali pa M-Sorine knjižnice, ne, so tako narejene, da sestavni del tega je tudi popis, kalkulacije, kosovnica tega, ne, in kjer so vsi relevantni podatki, ki so jih, v bistvu to smo z njimi formirali, ne, ta izpis, zato da pač so vsi podatki, na katere se lahko oni s ponudbo vežejo, ne, da ustvarijo, da celo avtomatizirajo ta postopek v interno v firmi. No, drugače, razlike v interfejsu, vidite, tele zadeve so enake kot tam, samo da so bolj strnjene. Naprimer, police in notranje in zunanjo združi mest v eno grafično okno, medtem, kakor arhikedovo okno je malo ločeno, ampak drugače pa
grafika in te stvari so podobne ali pa iste. Meni vedno potem začne mika, da bi probal samo nekaj sprogramirati. No, zanimivo morda še, kje Arhiket ima to možnost, je odprl spletno stran, BIM Components, ne, iz katere si lahko povlečete te objekte in recimo tukaj, če gremo na neke, neko senčilo, Ralux, sicer na spletni strani to dela počasneje, kot če ga tukaj upišem noter. Ja, vidite, tukaj sem ga že najdel in ga downloadam v Embedded Library. Zdaj dejansko vlečem iz tega portala dol, ok, in zdaj ga imam, tale objekt, tukaj noter. Vidite, tukaj pa spet neka grafika, s katero spet klik na logo je klik na spletno stran, tukaj različni tipi in tukaj vidite zdaj, kakšne so prednosti lahko nekega, seveda si že predstavljate, ampak kakšne so prednosti nekega grafičnega umetnika, jaz ne rabim tukaj slovensko verzijo, angliško verzijo, ker je vse zapakirano v tej ikonografiji, ne, samega objekta. In tukaj tale element, ne, pa spet neka poseben algoritem, ne, s katerim upravljam odpiranje, spet je tole na dinamični točki, ne, seveda, kjer tole sklapljam in raztezam, ali pa naprimer takale zakonitost omejitve, če jaz tole razširim, ne, zdaj imam štiri podpore, če razširim na maksimalno dimenzijo, dobim avtomatsko umestne podpore na tem elementu. Se pravi, zakonitosti omejitve so apsolutno pač sestavni del tega kreiranja elementov. Tako da jaz jih imenujem, to so inteligentni objekti, ki jih lahko z GDL sproducirate. Če, ok. Ta Ralux knjižnica je tvoja? Ja. To je, Ralux je dosti primorske in sicer so, tole smo vzeli, to je od Gibus, neka italijanska firma, ki dela to in oni so si, sam zato, da so prisotni tukaj, so financirali, so si postavili en objekt tukaj not. In to bi bilo zanimivo tudi za vse proizvajalce, ne, tukaj. Jaz jim v tem mojem oglaševanju, ne, jih hočem pripraviti do tega, če nimajo denarja za celotno knjižnico, za cel njihov program, ustvari si saj enega, da si prisoten. Ne. Tukaj. No in oni so šli čist v to pač in izbrali tizga, ki se mi je zdel najboljši. V tem, čeprav so vzeli, dejansko bi moral to financirati nek italijanski, ne, tiz, ki prodaja brand, ne. Yeah. Ne pa nek monter oziroma izvajalec tega tukaj pri nas, ampak oni so si to privoščili. In še par teh stvari od teh za eno karting, oziroma v Kopru je ta Ensol firma, ki dela karting steze. Ne? In ko so oni, prej so v nekem modelirniku delali to, ne, na kar so videli, pač, da so Arhiket prednosti tukaj v dokumentaciji in vsem tem, ne? Je pa pametno, da avtomatiziraš, da pa narediš objekte, ne? Da jih vedno modeliraš. Ne? In sem jim sprogramiral elemente, ne, rampe, vse tiste, tako da praktično sam zložijo skupaj. Ne. No, tukaj je malo takih geometrij, kaj se da. Tako, oni imajo fleksibilen element iz plastike, ki ga zvijaš. Ne. In tukaj, mislim, za GDS programirati točko po točko, ne, je pa to zahtevno, ampak samo malo da vidite, kako to funkcionira. Pa dejansko bom samo delal.
Ja. Samo to. Mislim, to pač, mislim, da to govorim samo zato, da sam sebe potolažim. Ne, ni zdaj ljubiteljsko to, da bi sam parel, ker moš trenirati, moš biti v tem, ne, in vzdrževati neko, ja. Ja, kondicijo moš biti v tem, ne. Ok, si pogledamo tole. Telekarting primere, tukaj z neko firmo, to so različne rampe, ki jih takole sam, da pokažem malo obliko tega. Z barjerami in s tem. In dejansko modelirati to iz začetka bi bilo komplicirano v Archicadu, ali pa neko tako ravno rampo, kjer imam vso konstrukcijo popolnoma fleksibilno, lahko si takole izberem in spet z dinamičnimi točkami te upravljam višino tega stebra in tudi pomik navzven. In seveda, ko ga pomaknem navzven, vidite, dokler je pod tem, ima tako priključek na nosilec, potem se mu tudi spremeni priključek na nosilec. Tole je zanimivo geometrijsko, ne? Tukaj primer enega fleksibilnega elementa. Zvijanje tega elementa ima lahko dve obliki. Tukaj vidimo, lahko si pač tele absorberje, to je guma, ki absorbira tele, to je barijera ob strani, karting steze, si pač izbiram tipe ukrivljanja in tole je objekt, vidite, enostavno ga z dinamično točko ukrivim. Ne? Ukrivljam ga lahko na dva načina, to je eden, to je drugi način, kjer ima tudi ravni segment in zdaj samo na eni tretjini ga ukrivljam. In seveda, tole bi bilo morda zanimivo, ja, da vidimo, kako je skripta narejena za to. Namreč tukaj je treba za vsako točko na tem obodu, ne, se spremeni v odvisnosti na to krivino, kako ga zvijamo. Ne. In tukaj, če si odpremo, nek tak GDL objekt, ta GDL je razdeljen na posamezne skripte. Tukaj in če si pogledamo v 3D, imamo recimo zapis o takem elementu, je zapisan kot neka prizma, ampak tukaj je zanimivo, vidite, tole je zapis o neki, oziroma sam tole, je zapis o neki prizmi, tukaj so točke in kakšen tip prizme je to. Ampak tukaj pri temle zvijanju, ne, se pa pozicija vsake točke tukaj spremeni v odvisnosti od tega krivljenja. In potem imam pa možnost, potem vidite, s temle put, ne, da definiram prej nek buffer, ne, v katerega se mi shranijo te točke in jih potem uporabim v prizmi in jih uporabim sam takole, da z get poberem tiste točke, ki sem jih prej izračunal, ne, ker ko jih imam, ko formiram te točke, ne, če jih izven prizme formiram, ne, tako v bufferju, seveda tam lahko vmes med posamezne točke urinim neko rutino, da se mi ponavljajo te, medtem ko kar znotraj zapisa o tem prizmi pa ne morem. Ne. No, sam toliko, ampak to je koda, če je za koga zanimiva, oziroma še za interfejs. Ne. Pri interfejsu vidite, imam komande UI, outfield, infield, nekaj podobnega kot pri HTML oblikovanju. Ne. Drugače bi bilo morda boljš. Ampak so pa tamle, v bistvu, ki si na levi strani klikal, ja. So
Ti si je pa predefiniral, oziroma ki pričakuje, da imaš tam 2D, 3D, tako, ja, ja. Interface in tako naprej. Da so no, te sklopi, ki jih potem pač ve, ki je določena stvari uporabljena. Ja, čeprav začetek Archicad GDL-a je bil v tem in na tečajih mojih GDL-a tudi začnem s tem. Tako sem se ga jaz naučil, ne? Ste imeli tukaj v tem polju samo 3D skripto, ker sem za 3D komponento objekta je bilo treba sprogramirati. Medtem, ko kar 2D si imel 2D simbol, ki si ga preprosto izrisal, ne? Ampak no, potem se je pa to razširilo. Ne? In potem so se dodajale posamezne skripte, tako se je dodala master skripta, kjer neke generalne zadeve urediš, ki jih lahko koristiš v vseh skriptah, ne? Medtem, ko potem pa parametre urejaš v parametr skripti in tako naprej. Ne? Čeprav teoretično lahko bi napisal vse v master skripti in če v master skripti uporabiš recimo 3D ukaze, se ti bo to odražalo na 3D, sferi, ne, se pravi modelu, če boš v 2D ukaze, zato so tudi ločeni, ne, da 2D ukazi so drugačni, imajo ponavadi recimo ali, rekt 2, ne, medtem, kakor v 3D imaš samo rekt napisano z rectangular obliko. Ne. Ampak lahko bi napisal vse v master skripti. Ne. Kjer jezik se bo uporabljal to? Posebno skriptni jezik njihov? To je njihov, to je ta GDL, ne, ampak graphic display language ali description ali design graphic design language ali description celo ja. Ne vem. No ampak tole zdaj vidva sta vešča kaj programiranja v, mislim meni drugi povedo, ker drugih programskih jezikov ne poznam, ne? In vsi govorijo kako je to podobno basicu. Ne? Je recimo, vidite, if stavek, ne? Else, ne? In zaključek if stavka z ending. To je čisti basic. To je basic. Sam so pač noter cel kup enih ukazov, ki so pa jasno vezali. No, to pa imaš v navodilih Archicada, ja. In tukaj drugače z... no, tukaj imamo master skripto, ampak najlažje bi bilo razložiti na 3D skripti. Ne? Se pravi, ok, to so neke hotspots, se pravi točke, na kateri boš takole zgleda zapis o dinamični hotspot točki. Ne? Mora biti indeksirana na koncu in ima tri točke, s katerimi definiraš to premikanje, ne? In smer tega premikanja. Ne? In narava te točke je lahko, da podaješ kot ali pa linearno dimenzijo, ne? Za to posamezno točko. Drugače imaš pa, seveda tukaj kličem neko GoSup, neko podrutino, ne? Ampak pred njo izvedem nek premik ADD, ne? X, Y, Z, ne? Se premakneš. Ne? Potem imaš neke, in to imenuje oni transformacije, ne? V prostoru, ne? In rot Z je pa rotacija okrog Z osi, ne? In vrednost, tako da to skratka, resna prostovoljska predstava, nujno zahtevana. Ja. No, če pokažem še malo tole železno konstrukcijo, ki sem jo prej omenil, preprosto na dinamičnih točkah vse osi lahko izvlečem izven same osi neke, neke nosilce, stebre, v 3D izgleda tole, tukaj si izbiram način, vidite, enostavno grafično tukaj izberem, oziroma tukaj kakšen način stikovanja bom imel pri tehle, zdaj dobim takle, ali pa kakšen način bom imel tukaj pri na temelj priključek, ne, in se mi tole, in oblikujem pa spet z dinamičnimi točkami, tukaj enostavno kakšno obliko bom imel, imam vse na dinamičnih točkah. Celo tole lahko kontroliram, naprimer, tako izvlečem to dinamično točko. Zdaj tukaj, če bi on računal cel model, me malo počasti, bi malo zacukalo. Ne?
No, in, ampak jaz v GDL-u ga lahko kontroliram, da zdaj, ko pa vlečem, sem v nekem edit modu od tega elementa in mi prikazuje samo si. S tem je zadeva funkcionalna in hitra. Ne? No, tukaj bi pokazal, imam primer neke hiše, pokazal bi, kako lahko naredim objekte v GDL-u, s pomočjo GDL-a, ki se lahko vežejo na neko geometrijo osnovnih Archicadovih objektov oziroma elementov. Naprimer, v tem primeru bomo vezali neka bruna na, na te zidove. Enostavno z orodjem za zid smo kreirali te zidove, izberemo vse te fasadne zidove in jih s pomočjo tukaj, se pravi, to je objekt, ki ga bom nalepo gor, ampak preko nekega orodja, design neka sesori imam tukaj, ki se veže na geometrijo zidov. In preko tega si izberem moj element, ok, in ga apliciram na sam objekt. Če pogledamo zdaj v 3D, kaj je nastalo, vidite, se pravi, dobil sem bruna povsod po teh izbranih zidovih razporejene, tudi tam, kjer so zidovi porezani po strehi. Kaj moram tukaj narediti? Seveda imam potem neke interne parametre znotraj teh objektov in kaj moram tukaj narediti? Moram izbrati vse te zidove, ki so v tej smeri, da jih zamaknem, da dobim tam spoj lastovičega repa v, v teh, pri teh zidovih tukaj. In, pravi, jih zamaknem in s tem so. Zdaj imam pa na samem objektu še vedno imam lahko tip zaključka na vrhu, naprimer si izberem nek takle tip zaključka in spet imam znotraj tega, vidite, to mi skače samo po in dinamične točke, s katerimi razvlečem geometrijo. Se pravi, geometrijo on še vedno jemlje, program jemlje iz samega zidu. Poleg tega imam pa neke dodatne parametre na tem objektu. Poglejmo zdaj, če premaknem tole okno, naprimer, da ga premaknem, recimo, vidite, mi tudi bruna, vse, kar sledi iz geometrije zidu, povzemajo tile elementi. Nekaj podobnega imam tudi za trimo strehe in tukaj, tukaj imam primer, se pravi, neko obliko strehe, ki sem jo naredil. Dobro, to si bom malo stanjšal, sam v recimo 1 mm, takole. Pa to bi dal, no, lahko je tudi takole. Stanjšal sem samo v 1 mm, zdaj bom pa na tole streho nalepil trimove panele. Streho iz trimovih panelov, tole bom šel na takole v, tole bom šel spet preko tega Design Extras Accessory, zdaj pa na Roof Accessory vežem trimoterem tukaj nek element. Tukaj spet imam grafični umestnik, da definiram, kako so, koliko so najdaljši ti paneli in tako naprej. Oblika, ok, in zdaj mi je preprosto nalepil na ta del strehe. Seveda, tale zadeva zgleda še malo čudno. Tukaj, ampak, ker imam možnost tudi zaključkov. Če se pozicioniram zdaj v tloris, in izberem tale element,
lahko si prikažem, izpišem tele robove, takole. Okay. Zdaj mi je on oštevilčil, tole je številka 1, 2, se pravi med 2 in 3, pa med 4 in 5, rabim jaz žleb spodaj. Ne. Tole uredim takole, med, tukaj ne bom nič imel, med 2 in 3 bom imel takle žleb in med 3 in med 4 in 5, ne, ali kako? Ne, 4 in 5. 4 in 5, bom imel tudi takle žleb tukaj, ok. Ostalih ne bom imel, če si zdaj pogledamo, imam pravi tudi izdelan žleb na tem delu in lahko si pogledamo, kako se, da se dejansko spajajo tile elementi. In zdaj, karkoli naredim v tej strehi, luknjo, rob popravim, se mi, mi bo ta luknja sledila oziroma luknja se formirala tudi v panelih. To je ta streha. Kaj pa, če bi streho recimo tako zlomil, da bi dobil točke preštevilčene, kaj bi lahko bilo? Ja, potem moram preurediti, okay. Ker dejansko tudi zdaj bom naredil neko luknjo v njej. Ok, lahko čist tako neko obliko. Vidite, tale se mi je že preuredila. Seveda je možno, da so se zdaj preštevilčile te številke, ampak potem to popravim. Tukaj ugotavljam, da se niso in enostavno lahko zdaj tudi te točke izključim iz prikaza, ne, show points, takole, in jih nimam prikazanih, tako da, no, ampak vidimo luknjo, ne, ki je v strehi se in tudi karkoli modificiram na tem objektu, oziroma na tej strehi, se aplicira na obliko teh panelov. Se pravi, to bi bilo pa na to temo, kako objekti GDL lahko prevzemajo formo od nekega zidu, plošče, strehe. Ne, lepo je v bistvu, da je dejansko lahko posredno vplivaš na to, kako tvoj objekt sploh izgleda na konc koncov, pač iz stene same, ne, na taj stene. Zato je, kaj, pa, zato je potreba tisti milimetrsko streho gor dati, ne, pa na tisti. Streho moram ohraniti. Yeah. Streho moram ohraniti. Streho moram, ker vedno se ta veže na, sicer lahko bi streho tudi brisal, no, potem ne morem več editirati, ne, tega elementa. Ne. Ampak drugače, zdaj pa lahko poskrbim, da to tisto streho, dal sem minimalno streho, milimetrsko, zaradi tega, da tudi če mi ostane, da me ne moti tam, ne. Ampak tisto streho lahko dam na nek skriti layer in s tem imam samo panele. In mi vedno služi samo, če bi hotel to obliko spreminjati, ne, da takrat aktiviram ta layer in spremenim obliko. Ker obliko te strehe spreminjam s pomočjo strehe. Ne. Ta je nekako lepljen objekt na streho. Počas zaključen. Ja, super. Ja. Ne, za zaključek, kaj vam rečemo, bi za tole ne bi še bil bolj prikaz, kaj vse se da narediti, recimo, ali pa ne vse, kaj se vse da narediti, kaj je tisti, kar recimo... En tak brief vtis, ne? Brief pač, vtis, v bistvu, ja. Da vidiš, da absolutno, vse v mojem primeru nimam pojma, Archicad, oziroma pač vidiš, da dejansko se da zelo velik narediti, nam to terja davek časa in predanost temu, da se poglobiš v detalje. Seveda, nisem nič govoril o tem, koliko je te kode, ne, naprimer, v nekem
Ne, no, pa, se je videl že tam po tistim kartu. Ja, ampak to je zelo majhen objekt. Ne. Naprimer, M-soline okna, če se štejemo vse te podmakroje, ki mi en tip okna ne, kliče, sem enkrat približno takole ocenil, da je enih 20 tisoč vrstic kode v GDR-u. Ja, z eno M-solino okno oziroma za en tip. To brez komentarjev, ne, no, pa tist, ki jih pač tudi navajaš lahko v neki skripti. Ne. Ja. Kje se lahko v bistvu zdaj gledalci, ker ne bomo samo audio, ja. Kje več končijo o tem? Ja, še vedno imam... Poleg tega, da gre na grafi software, da začnem vse po vrsti brati. Še vedno imam v planu enkrat v maju mesto narediti GDL tečaj. In bo to objavljeno na pilonu. Zdaj, zadnjič na naših pogovorih, ne, po teh pogovorih sem je že javil, da ne ga zabeležim, no. Tako pač, da pride tudi, da bi se rad udeležil, no, tega tečaja. Tam se bo pa šlo bolj v detalje, predvidevam, v smislu in GDL, kako v bistvu nek tak objekt sploh začeti let. Tam naredimo prav par objektov. Ne? Eno mizo, ki je tako fleksibilna v vseh stvarih, ki le zamenjujemo predale, nogo, obliko noge, da imamo iz kugel narejenih in tako naprej. Pač. Zato, da dobimo neke rutine, formex, ne, se pravi, neko rutino ponavljanja, da lahko tam ustvarimo primer dinamičnih točk, da jih lahko naredimo. Potem naredimo primer nekega okna, ki ni ortogonalno, ne, pač in da je še vedno parametrično. Ne. Tako da te prav okna, vrata so zelo zahtevna, zaradi tega, ker se morate vezati na neko logiko, ki jo že program ima. Pri nekem navadnem objektu si vi lahko ustvarite svojo logiko, oziroma odvisno pač kakšen tip tega objekta je. Ne? Medtem, ko pri oknih vratih se pa že morate vezati na neke preddispozicije v samem programu. Če sam še za konec, v bistvu kar neko predznanje, ki bi bilo potrebno za osvojiti ali pa za to, da si lahko tam aktivno prisoten na tem seminarju, v bistvu si predstavljam, da vsaj Arhiket moraš nekako uporabljati, da si znajdeš znotraj Arhiketa samega? Ne? V tem smislu, da dobro razumeš to področje, kako z nekim GDL objektom lahko izkoriščaš to okolje Arhiketa, kako se vežeš na merilo, ne, kako se vežeš na nek grafični izgled in tako naprej, kako pobiraš neke parametre iz sam, oziroma neke prednastavljene parametre iz samega dokumenta. Ne. V tem smislu je je dobrodošlo, da znaš Arhiket. Ampak glede samega programiranja pa ni nekih zahtev. Ja, se vidim. Ja. Znanje Arhiketa je dobrodošlo pač v tej smislu, da razumeš, kako se to postavlja v Arhiketu. Kako pač drugače pa za samo programiranje. Ne, da bo te čajno, kak to sem zadnji vprašal. No, ne, vse sem slišal. Ja. V maju, ne vem. Računam 3-dnevni, morda 4-dnevni, tako kot sem imel že ta program v Zagrebu pa v Sarajevo. Če smem sam še, v bistvu zdaj Zagreb, Sarajevo, ki sem imel, koliko je pa dejansko tam bilo obiska? Koliko je zanimanje tam za v Zagrebu sem imel 5 slušateljev, oziroma 6. Medtem ko v Sarajevu sem pa imel prav pri firmi, ki se ukvarja, ki predvsem delajo objekte za BIMobject, za Revit in hočejo tudi na Arhiket prestopiti. In tam je bilo pa polna ena taka sejna soba, tako da mislim, da imam 12 ljudi. In tam imam zelo dobro izkušnjo, ker tam so ljudje prišli pripravljeni, to so že prej poskušali programirati in tako naprej, tako da tam smo bili res super. Smo se ujeli v tem. Tako da
kot sem rekel, ne rabim, oziroma ne zahtevam nekih predpriprav, ne? Ampak seveda vsaka predpriprava je, je dobrodošla. Ne? No in tam sem imel zelo pozitivno izkušnjo s temi ljudmi, ki dejansko so se pripravili, poskušali že prej in tako da so že prihajali na samem tem tečaju z nekimi konkretnimi in tehnimi vprašanji, kako pač določne stvari izvesti v GDR-u. Ja. Super. Jaz bi v bistvu posljednji počel. Daj, hvala. Prosim. Super prezentacija. Hvala vam. To je predstavitev. Ja. Spet se pravim. Ja. Samo razdržiti, da te učite.